inštitut dr. Jožeta Pučnika organizira. Mi smo lansko leto dali v program to srečanje. Z eno željo, da se prvič srečamo in da poskušamo osvetliti dogodke tistega časa. Ne zgolj zato, da bi ugotavljali, kje je bil kdo in kaj bi počel, ampak predvsem zato, da se zapišejo vsi tisti drobci zgodovine, ki bi lahko počasi izginili. Ob tej priliki je seveda prošnja nas, ki delamo na inštitutu Jožeta Pučnika, vsem aktivnim tvorcem manevrske strukture, danes govorimo namreč o tem, da bi vendarle zapisali tisto, kar je bilo takrat, da bi vendarle ostali dokumenti tistega časa za vse tiste, ki bi zgodovino ustvarjajo. Ker ti zgodovino ustvarjajo tisti, ki so močni. Dejstva so pa dejstva. Naj rečem tudi to, da smo si želeli danes neke odprte razprave. Vsi štiri naši gostje, ki jih dobro poznate, bodo približno v 10 do 15 minutah povedali tisto, kar so se odločili povedati, na kar bi odprli besedo za vas, da vi poveste, kako gledate na stvar, kako ste doživljali ta čas morda, in da seveda skupaj potem, samo njih največ dveh urah, zaključimo to srečanje. Danes nas gosti Muzej novejše zgodovine, gospod Dežman bo nekaj rekel, če se bomo. In ga vabim na svet. Tako. Hvala lepa. Jaz verjamem, da je to živahno vrvenje, ki ga vidimo v teh dneh v bistvu, ena velika prednost demokracije. Jaz verjamem, da bo v tem procesu uveljavljanja osamosvojitvenih in demokratizacijskih procesov kot vrhunca vzpona slovenske nacije, da se mu s tem odpirajo vrata na široko. Jaz, ko sem videl nekaj obrazov, sem se, moram reči, lahko malo piskrček prstavam, spomnil na radovoljške čase. Mi smo takrat, je Peter Zupan prišel do nas, takrat je bila koalicija Demosa in liberalnih demokratov, je prosil, če lahko orožje zavarujemo, smo na skupščini sprejeli sklep in to naredili, kot se temu reče, regel rekt. Jaz verjamem, da je to, da je takih utrinkov v tej barvitosti, raznolikosti bilo tako veliko, da bo vse to kapilarno tkivo osamosvajanja doživelo še veliko afirmacijo. Gospod Tomaž Kladnik, ki je bil do nedavna direktor Vojaškega muzeja, je pripravila za naslednje leto velik projekt, kjer naj bi dejansko tudi osamosvojitvena vojna dobila tudi to kapilarno podobo, ko so naši sodelavci tega kustodijata, moja zgodba, snemal gospoda Beznika, se je nabralo kar nekaj ur posnetkov, se pravi več kot 60, že pričevalcev so posneli, tako da jaz verjamem, da je ta živa zgodba, tisto, kar je pričevanskega in tisto, kar se bo zbralo dokumentov, bo tisto veliko in dragoceno tkivo, ki bo postavilo ta osamosvojitveni demokratizacijski proces na tisto mesto, ki mu gre. V pogovoru vam želim, da bi ta iskrivost časov tudi danes prišla do izraza in da bi tudi vsi obiskovalci lahko potem k temu sodelovali. Jaz verjamem, da bi, če lahko pozdravim tudi gospoda Steinerja in vse druge, da je to tisti trenutek pač, ki muzeju postavlja, jaz verjamem, tisto mesto, ki naj mu v prihodnosti tudi gre. Če je kratko 20. stoletje, stoletje rojevanja slovenske nacije, naj bo tudi ta muzej, dostojanstven muzej slovenske države tudi vnaprej. In verjamem, da ste vsi sogovorniki taki, da boste to državotvornost in pa ustvarjalnost tudi v pogovoru izkazali. Skratka, želim vam in nam veliko užitka danes in tudi prihodne. Hvala lepa. Hvala lepa. No, mi smo si zamislili to srečanje, to okroglo mizo, tako, da bi
najprej oba ministra, takratna gospod Janez Janša in gospod Bavčar, začela s tem delom in seveda oba ključna človeka na tej operativni ravni, Toni Krkovič in Vinko Beznik, bi pa seveda to nadaljevala. In da ne zgubljamo časa, jaz predlagam, da kar začnemo in vabim besedi gospoda Janeza Janša. Prosim. Ja, hvala za besedo. Lep pozdrav sem skupaj. Hvala muzeju za gostoljubje in inštitutu Jožeta Pučnika za organizacijo tega dogodka. Vidim tukaj dvorani veliko neposrednih udeležencev takratnih aktivnosti, tako da mislim, da lahko večji del tega programa realiziramo v smislu debate in tudi vaših prispevkov in da bi to lahko bilo najbolj zanimivi del. In naj ta naš uvod, saj mojno, služi bolj za ogrevanje. Pravzaprav govorimo o času, ko se je izostrila stoletja ali pa morda 100 tisočletja stara zgodovinska dilema Slovencev, ki povezuje neko prastaro hotenje biti gospodar na svoji zemlji, samo odločati o svoji usodi, biti gospodar svoje svobode, z vprašanjem, kako to zagotoviti in kako to zavarovati. Če bi šli nazaj v zgodovino, bi najbrž moral začeti, ne vem, pri Karantani ali pa še prej pri Noriškem kraljestvu in se sprehoditi skozi zgodovino, ko so bili številni uspešni in neuspešni poskusi, da bi se ta dilema razrešila. Jaz sem se z njo prvič srečal tako čisto na osebni ravni, mislim, da nekje leta 1982, ko smo v takratni mladinski organizaciji pripravili neko konferenco o splošni ljudski obrambi in družbeni samozaščiti, ko se je takrat to področje uradno imenovalo. In ko je na nekaj relativno nedolžnih, provokativnih vprašanj, ki so bila postavljena, prišel zelo besen odgovor, tako z beograjske ravni, se pravi zvezdne, kot tudi z ljubljanske oziroma republiške. In ko mi je pravzaprav postalo jasno, da je vprašanje vojske v takratni Jugoslaviji zadnja stvar, ki jo lahko odpreš ali pa kritiziraš. No, potem se spomnim enega pogovora po mojem prihodu iz zapora leta 1988 na takrat na sedežu Mikroade, ko je prišel Viktor Blažič do mene in je dejal, ljudje so se zbudili, prvič po mnogih desetletjih je bil strah premagan, prišli so na Roško, prišli so na kongresni trg, stvar bo šla naprej, mislite na to, kako boste ta proces zavarovali. Jaz sem takrat začel pripravljati program Demosa za področje obrambe. In ko je ta izšel nekaj pred volitvami leta 1990, šlo v samem Demosu, to ni bilo pozdravljeno kot nekaj, kar je nujno potrebno, ampak kot celo morda nekaj, kar je prezgodno. Češ, o tem se bomo pogovarjali nazadnje, ko bomo se ostalo naredili, pa bomo delali še slovensko vojsko. To je nevarna stvar, so rekli. In v tem smo srečali na volilni dan, prvem na drugem krogu, neko ugledno avtoriteto slovenske inteligence, ki je danes evropski sodnik. In je dejal, ja, fantje, vidim, kaj pišete po časopisih, ampak za samostojno državo niso dovolj vizije, rabite divizije, teh pa nimate. In ne bo nič iz tega. Zapravo smo že naslednji dan začeli dobivati signale, da morda tisti v Beogradu bolj resno razmišljajo o tem, kako je neka realna moč ključna za osamosvojitvene procese, kot pa to razmišljamo ali pa kot to razmišlja širši krog v Ljubljani. Ta zavest, da slovenska osamosvojitev ne bo uspela, če ne bo zavarovana,